Najvišje priznanje grb občine je župan Franc Volk podelil občinskemu štabu civilne zaščite, ki v zadnjem letu in pol, odkar se spopadamo s pandemijo koronavirusa, strokovno in nesebično pomaga ljudem v stiski. Ti izzivi so vedno, zdaj pa še posebej v teh časih, so toliko večji. Ne. Ljudje so mogoče tudi bolj razdraženi, ne. Treba mogoče več časa si vzeti za njih. Ne. Ampak do zdaj smo se uredili. In nagrada je potrditev za naše dobro delo, še dodaja. Župan Franc Volk se je v nagovoru spomnil dogajanja v zadnjem letu in ocenil, da so tako občinska uprava kot člani občinskega sveta delo uspešno opravili. Nikoli ne moremo vsega narediti, kljub temu, da vlagamo napore, trude, iščemo rešitve. V prihodnjih 5 letih bodo poskrbeli za ranljive skupine ljudi. V pripravi sta namreč projekta izgradnje novega vrtca in doma za oskrbo starejših. Občinsko priznanje ob okrogli obletnici delovanja sta prejeli 2 prostovoljni gasilski društvi. PGD Dolenjske Toplice za 140 let in PGD Dobindol za 90 let obstoja. Pričakujemo, da bomo še naprej dejavni pomagali ljudem, ki so v stiski, ki potrebujejo našo pomoč. To priznanje nam ogromno pomeni. Smo eno od 4 gasilskih društv v občini Dolenjske Toplice. Pokrivamo 3 vasi, Dobindol, Sušica in Vrdun. Kljub temu, da so to v majhne vasi, imamo 125 članov. Že 20 leti pa je na sceni lokostrelski klub, ki je eden najbolj dejavnih v državi. Zdaj trenutno zelo kaže, se imamo 3 reprezentante od 30 članov. Mislim, da to je zelo velik uspeh in nas čaka zelo, zelo, zelo lepa leta še naprej. Kultura je doma v topliški občini. Unikaten humoristični pečat je v 20 letih pustil Kut vesel teater. Da na tak dober način opozarjamo, da rečem, domačine, krajane, topličane, kakšni naj ne bojo. Priznanja so podeljena, zaradi zaskrbljujočih napovedi NIJZ-ja glede koronavirusa, župan ob koncu poda jasen apel. Moje bistveno sporočilo, eno od sporočil ljudem, da bi morda le se odločili za cepljenje. Kulturni spored so oblikovali domači mešani pevski zbor in mladi glasbeni upi, ki so predvsem navdušili s pogumnim nastopom.